Lejte, pesniki pa pisatelji imajo doma za svoje rokopise skrbno urejene arhive. Jaz ima pa namest tega skrden za pokvarjen papir. No, in tam noter sem zadnji staknuta prvo popevko, ki sem je bil graj napisal. Jo, kako zdavni, zdavni je že to bilo. Tako sem zdi, kada je bilo hmal po stvarjenju sveta, mal po tistem, kaj Boh rekel, bodi luč, poj pa elektrika crkljena. Pesem se imenuje Aja tutu, ali po slovensko Aja tutu. Aja tutu, aja tutu, počivaj v sladkem snu. Veste, to pesem sem takrat zdavni se svojo ženo napisal. Takrat še niso bila poročena, ne, samo skupaj sva hodila. Pa morate misliti, to še zdaj delava. Škandal. Na srčku boš ležala, o meni boš sanjala, smejala se sladko. Moja žena je že klasa punca. Zaslužila bi si najboljšega moža, kar jih premore ta svet. In res me je dobila. In v tihem snu, aja tutu, te bom poljubil, mala. Ja, vidite, takole je. Sam v sajnah jo še lahko poljubljam. Sej, čez dani napridem bliz, ka ima pa kar naprej v rokah ti tvoj doktor roman. Pa kamorkoli pogledam, posod je kakšen snopič doktor romana. Pod blazino doktor roman, za klobukam doktor roman, v lavori doktor roman, v salat doktor roman. Še dobro, da punca ni doktorca. Morate misliti, bi koga operirala, pa bi mu noter tam noter na jetrah pozabila tist svoj doktor roman. Pol bi pa kotla pacienta še enkrat odpred, da bi lahko do konca prebrala 123 snopič doktor romana. Ko pa jutro bo vstalo za goro. Ala punca, vstan, ura je 9, ob 7 imaš službo. Sen spet resnica bo. Aja tutu to vršija, ampak spimo hitreje.